kaj pa, če obstaja način, da odvržete očala in prihranjen denar na račun pregledov pri oftalmologu, pa za očala, okvirje, zapravite za kaj drugega? Obstajajo vaje, čisto zares, pomagale so že številnim Slovencem. Pridite na predavanje v četrtek, 26. aprila, kjer nas bo Marija Ana Kolman naučila izvajanje teh vaj in izboljšanje boste, verjeli ali ne, opazili takoj, ne glede na težave, ki jih imate z očmi. 02 6200 230 ali klepet ob kavi.si.